Zanimivo mi je ratalo nekje v srednji šoli že, mene sploh umetnost zelo zanimala. Nisem si pomislila, da danes lahko tetoviraš v Sloveniji kot nek poklic. Ne? Tako da sem pol šla v umetniško smer faksa, pa tako da sem pač se čim bolj izpopolnila, kar se tiče umetnosti, pa nasploh pač risarskih sposobnosti. Pol pa sem nekako tekom faksa začela tetovirati sama, pa takrat sem se tudi nekako dala prvi tatu v tistem času. Ne?